Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Ja, lahko rečem samo hvala Bogu, da imamo opozicijo takšno, kot jo imamo. Nastopili so na nacionalni televiziji na tretjem programu Štirje jezdeci apokalipse in natvezili toliko neumnosti, da sem o tem govoril včeraj, o tem bom govoril danes, pa še vsega ne bom mogel povedati, žal se upravičujem, ampak morda kdaj, ko bo čas kislih kumaric in bo opozicija tiho. Zdaj pa za začetek, ker je to oddaja, v kateri poskušamo razkrivati laži, zavajanja, manipulacije. En primer, tipičen za mainstream medije, tipičen za te progresivne medije. Poglejmo, Slovenske novice so danes objavile takšen naslov, režija, lahko to pogledamo. Piše, Janezu Janši pred razpravo vzeli mobilni telefon. Nadnaslov, po mednarodnem incidentu. Evropska unija je napovedala strožje sankcije. To je naslov Slovenske novice. Zdaj, zgleda grozljivo, a ne? Janezu Janšu vzeli mobilni telefon. Strožje sankcije, mednarodni incident. Vse to vključijo v en naslov. Zdaj pa pol, ko gremo brati pa članek naprej, pa kaj piše noter? Voditelji evropskih držav so prišli na izredni sestanek, ker so obravnavali Belorusijo zaradi ugrabitve Ryanairovega letala in vsi, ki so prišli na ta sestanek, so morali dati svoj telefon, preden so šli na sestanek. Ne, to je pa resnica. Zakaj? Vse vemo, Rusija ima hekerje in tako naprej, prisluškujejo in so rekli pač, da bomo to, kar se bomo pogovarjali, ne sme prijeti v javnost in so vsi dali telefone, Slovenske novice pa mednarodni incident. Janezu Janši pred razpravo vzeli mobilni telefon. Evropska unija je zaradi tega napovedala sankcije. Ja, ampak Belorusiji, ne, pa ne zaradi tega. Ne. To je tako. Toliko, da dejte previdno brat, previdno gleda televizijo, zato ker vas, pa rekel bom, pa se ne spodobi, ker vas nategujejo na vsakem koraku. Zavajajo, lažejo, vemo pa, kdor laže, tudi krade in tako naprej, tako da. To je to. Zdaj pa gremo na naš cirkus, naše zabavljače, ki so med pač ljudje jih zvolili in so tudi poslanci, nekateri večina predsedniki stranke, eni so koordinatorji, o tem je treba govoriti zato, ker bi sicer delovalo, da si izmišljujem. Zato jaz uporabim kar njihove izjave. Včeraj sem ostal pri Šarcu, zaključil z Tanjo Fajon, zdaj pa Marjan Šarec, modrosti Marjana Šarce. To je namreč tisti predsednik stranke, to je namreč tisti nekdani predsednik vlade, to je namreč tisti nekdani župan, ki so mu profesori rekli, da je neumen kot moški spolni organ. In to, ko sprašujete, če ni alternative. Alternativo smo mi pokazali v naši vladi. So bili takrat ljudje, kaj na cesti? Niso bili. So ljudje dobili neobdavčen regres? So. Je ljudem kdo utrujal, po domače povedano, in jih vsak dan delal živčne? Ni. Pod našo vlado se je ljudem zagotovo godilo bolje in to je naša alternativa. Neumen kot moški spolni organ. Alternativa je vlada, ki smo jo že imeli in je zaradi tega, ker ni bila sposobna delovati, predsednik njen odstopil in ta predsednik je bil Marjan Šarec. Gospod Marjan, to ste bili vi, ki ste odstopil. Sam tiho ste lahko. Zdaj pa jokate, a je bilo, kako je bilo? Ja, se nič niste delali. A so ljudje dobili neobdavčen regres? Smo dobili, hvala. A smo ga dobili lani neobdavčen regres, ko je bila Janševa vlada? Smo, hvala. A ga bomo dobili letos, ko je Janševa vlada? Bomo. Torej? A je kdo protestiral? Ja, no, nihče ni protestiral, vse protesti so se začeli, preden je nastala Janševa vlada. Preden je karkoli naredila. Zakaj? Zato, ker strici iz ozadja, globoka država, hoče imeti na oblasti predsednike vlade,
ki so neumni kot moški spolni organ. Zakaj? Zato, da lahko z njimi manipulira. Jaz ne vem, imeli smo tudi predsednice, sam ne vem, a bi za njih lahko rekel, da so, ne spodobi se recimo, da bi za Bratuškovo rekel, da je neumna kot moški spolni organ, ker to bi bil seksizem. To lahko rečemo sam za Marjana Šarca, ki je tudi sam javno to priznal, kako neumen je. Ne, ne da je on rekel, da je neumen, ampak da so profesori o njem to govorili. Ampak bo že nekaj na tem. Ne? Ampak gremo naprej. Marjan Šarec, neumen kot... Danes pa ljudje spremljajo eno samo negodovanje, eno samo kreganje, eno samo vsak dan nam vlada nekaj novega prinese na mizo. In dokler je Janez Janša na oblasti, se seveda ne more nič spremeniti. To, da Janez Janša gre, ni končni cilj. To je osnovni pogoj, da dobimo novo vlado in Koga da začnemo drugače delati. Eno samo negodovanje. Zdaj, ta isti dan je pred pogovorom z opozicijo bil pogovor s predsednikom vlade. Če ste spremljali, ste ugotovili, da on ni nič negodoval, nič ni jamral, nič ni stokal, nič ni jokal. Ne? Ampak sam povedal je tako, kot je. In problem je Janez Janša. In če odstranimo Janeza Janšo, to še nismo nič naredili. V glavnem, smešno, žalostno, tragikomično je poslušati človeka, ki se je ustrašil, pobegnil in zdaj se rad nazaj vrnil. Ne gre, ne bo šlo, Marjan. Zakaj ne? Vem, da ne boste razumeli, ampak v bistvu je vse povedal vaš profesor, učitelj, karkoli že bil. Ne? Še enkrat, Marjan Šarec. Sej ni problem v tem. Problem je tudi v tem, da nimamo dovolj poslancev v parlamentu, ki bi našli svojo vest, da bi zbrali 46 glasov. Ja, problem je, da nimate dovolj poslancev v parlamentu. Vete zakaj? Ja, to so osnove demokracije, ker vas ljudje niso volj. Marjan Šarec. Pa zdaj pa res ne bo vas puščala na tak nivo, da tega ne razumete, no. Mi smo volitve 2018. Na teh volitvah je daleč največ glasov dobila Slovenska demokratska stranka. Potem pa daleč spodaj Marjan Šarec. In skupaj z socialnimi demokrati, ki jih je takrat vodil še Dejan Židan, ne, so dobili toliko kot skupaj kot SDS. In ni problem v tem, da vi nimate dovolj poslancev. Problem je v tem, da vi ne razumete, da so ljudje voljni nekoga drugega in ne vas. Da ste loser, zguba. 13 poslancev ste dobili, čeprav se zdaj skitite za 14. Ne? Ker Jani išče prostor pod soncem, pa beži iz stranke v stranko, že tisočkrat, pa zdaj je pri vas, pa kmal bo šel od vas, ker ve, da ne bo več izvoljen. Ampak to je problem. Problem je, da ne razumete delovanja demokracije. Večina je nekje drugje, ni na vaši strani. Sprijaznite se s tem. Če se ne morate zdaj, se boste pa po naslednjih volitvah. No, zdaj pa Tanja Fajon. Samo ena kratka, ker se mi zdi, da je ena bistvena razlika, ja, ki jo včasih pozabimo omeniti. Ko je padla vlada Marjana Šarca, manjšinska, takrat ni bilo ljudi na ulicah. In to je bistvena razlika. Danes so pa množične protesti, množične demonstracije, nezadovoljstvo ljudi na ulicah. Danes se začenja čez en teden, bo velika ustaja in to je jeza, ki je zelo nevarna. To je jeza, ki je zelo nevarna, kadar so jezni, priskledniki, progresivci, če želite, lahko rečem komunisti, ker oni bodo za oblast naredili vse. Tudi silo, tudi nasilje. Da je pa velika množica ljudi. Zdaj vam bom povedal eno zelo preprosto računico. Zdaj, Tanja Fajon mimo grede poziva na proteste, ki bodo zdaj ta petek in bojo veliki protesti in tako naprej. Recimo, da se bo zbralo 10 tisoč ljudi. Ajde, recimo, da se bo zbralo 20 tisoč,
še nikoli toliko tako veliko v protestih proti vladi Janezu Janše. Ajde, recimo, da se jih zbere 30 tisoč. Pa se jih ne bo, ampak tudi, če se jih zbere 30 tisoč, to ni velika večina ljudi. To je velika manjšina ljudi. Poglejte, glede na volilno udeležbo, pomeni, ki je zelo nizka v Sloveniji žal, 30 tisoč glasov pomeni, da ne, če vsi volijo eno stranko, ta stranka ne pride v parlament. Takšna moč je to. Ni to velika množica. To je velika množica ljudi, ki so rojeni zlato žlico v ustih in jim je vse dano od države. Ki jih je gospod Bog, njihov Edvard Kardelj, pooblastil, da so oni edini, ki vedo, kaj je prav. Pak ne, ljudje ne razmišljajo tako. Verjemte men. Jaz govorim z ljudmi vsak dan, pa ne samo z Ljubljančani, ker Ljubljančani imajo drugačen pogled. Ljudem ni nič hudega. Stanje ni takšno, kot ga slikate. Ne? Veliko stvari še za urediti in ta vlada jih urejuje. In daleč od tega, da je bila ta vlada najboljša na svetu, je pa najboljša, ki jo v tem trenutku lahko Slovenija ima. To je pa res. Ker smo videli Šarčevo vlado, pa ki je bil noter Židan, pa Bratuškova, pa to je bila katastrofa. To, kar je pa zdaj, se pa nekaj dela. Ampak, da ne bom jaz preveč na kladu, gremo naprej. Ja, v stranki SAB se vsekakor ukvarjamo s prihodnostjo in ne neprestano oziramo nazaj, tako kot dela obstoječa koalicija. Dejstvo je, da tako sprtega naroda ni bilo v Sloveniji v 30 letih. Dejstvo je, da tako zadolženi, kot smo danes, nismo bili še nikoli. Dejstvo je tudi, da je ta vlada na široko odprla denarnico in ljudem deli denar. A to je narobe? Dejstvo je, da je ta vlada odprla na široko denarnico in ljudem deli denar. A to je problem, Alenka Bratušek? Seveda je, ko ste bili vi predsednica vlade, ste delili denar eliti, bankam in tako naprej, da so bogatuni basali ta denar, ta vlada pa deli ljudem. Ampak ta izsek sem dal zaradi nečesa drugega. Mi smo stranka, ki je zazrta v prihodnost, ne kot ta vlada, ki je zazrta v preteklost. Režija, dajmo pogledati, kako zgleda zazrtost v prihodnost po Bratuškovo. Bratuškino, ja, kakorkoli. Zazrtost v prihodnost se imenuje v Stožicah pojem Eviva komunizmo. Po slovensko živel komunizem. Alenka Bratušek, to je zazrtost v prihodnost. Komunizem, najbolj zločinski sistem kadarkoli na svetu. Sistematično kršenje človekovih pravic. Enopartijski sistem, da ne naštevam naprej. Eviva komunizmo. Zazrtost v prihodnost. Lepo prosim, Alenka Bratušek. Ne mi take prihodnosti slikati. Če se da. Pa tudi, če jo, itak ni pomembno, ker itak ne bote več v parlamentu. Tako da, vi ste zgodovina. Gremo naprej. Gospod Mesec, eno od vaših sloganov je za socializem 21. stoletja. Kaj je razumljeno pod socializmom 21. stoletja? Demokracija, ekologija, enakost. To sem hotel slišati. Kaj je socializem 21. stoletja? Demokracija? Ok. Ekologija? Ok. Enakost? Ne. Odločen ne. Upam, da nikoli več. Luka Mesec, bedarija, neumnost, škodljivo. Mi smo vsi enaki. In nikoli ne bomo. To so vaši vzorniki že poskušali. Che Guevara, Tito, Stalin, Lenin, ne vem kdo še vse, Kim Il-sung. Enakost
lahko zagotovi samo silna represija, trpinčenje, mučenje, uničenje. Enakost ni, ne obstaja, ker smo različni. Enakopravnost, ja, da smo vsi pred zakonom enaki, da imamo vsi enake pogoje, da moramo vsi delati, če hočemo denar. Ne pa, da eni sam dobivate denar iz proračuna, pa nič ne delate. To je enakopravnost, enakost, da smo vsi enaki. Vsi moramo dobiti enak zajtrk, enako obutev, enako prevozna sredstva, vsi enako, vsi enako. To smo že videli. Pendrek, metek, goli otok, to zagotavlja enakost. Tako da, prosim, prosim, dragi ljudje, dragi državljani, dragi volivci, nikoli in nikdar voliti teh kretenov, ki zagovarjajo enakost. Ker nismo enaki in upam, da nikoli ne bomo. Ker ko bomo enaki, smo lahko enaki samo vsi v revščini. Ko nihče nič nima, takrat smo vsi enaki. To je edini pogoj, da smo enaki, ne? Pa da pač tisti, ki so malo bolj enaki, so pa šefi in to so partijski sekretarji. Ne, ne, Luka, ne. Gremo naprej. Lejte, jaz sem star 33 let in jaz bi, ne, če bo vse po sreči, bi v tej državi rad živel še ene par desetletij. Kar pa pomeni, da nočem živeti v policijski državi, nočem živeti v državi, kjer si bo nekdo tako, kot so v 90-ih pokradel podjetja, ugrabil oblast v državi, in nočem živeti v državi, kjer oblast namesto, da bi ljudi poslušala, provocira in razdira narod in ustvarja take razlike, da se praktično na nekih točkah sploh ni več mogoče pogovarjati. In zakaj so pa pol vaši idoli Maduro, Venezuela, Che Guevara, če ne želite živeti v taki državi? Se pravi, 33 let ste star, se pravi, ste se rodil še v državi, kjer se je vse to dogajalo. Ne v 90-ih, ne v Sloveniji. Kakršnokoli že v Sloveniji imamo od leta 91 naprej demokracijo. Ni več enopartijskega sistema. Spoštujejo se človekove pravice. Kolikor toliko. Imamo še veliko za popraviti. Ne more mi pa ljubitelj rdeče zvezde, Che Guevare, Madura, ne vem koga še, Tita, govoriti o tem, kaj je policijska država. Spoštovani so rekli, da ne smem reči gospod, ne? Ampak spoštovani, pa tudi spoštovani, ker to je fraza, ne o tem misli, da ga spoštujem. Ne govorite neumnosti, prosim. Ampak ne bote nehal, ne mesec, bote še kar naprej. Vse te probleme bo treba nasloviti. Ampak osnovni pogoj za to, da jih lahko naslovimo, je, da se odstrani z oblasti vlado, ki te krize ne samo, da jih ignorira, ampak jih namenoma priliva olja na ogen. Izkorišča za svoj politični dobiček in za poskus vzpostavljanja, bom rekel, enopartijske oblasti v Sloveniji. Ja. Alenka, on je v šoli prišepetvala, ne, tako, izkorišča, Luka, ja, izkorišča, ja, Janša je slab, tako, to so, a vete, une, v šoli so bile zmer une piflerke. Piflerke, ki so vse vedle, pa so skozi neki sikale, pa kao hotle pomagati, v resnico pa škodo delale. Ne? Luka Mesec, kljub temu, da vam ne more vam suflirati nekdo, ki je tako kot vi ali pa slabši. Ampak okej. Okay. Enopartijski sistem uveljavlja Janez Janša, pa vi ste nor. Vi ste na glavo padu ali pa tako pokvarjen. Evo, tožte me. Še enkrat, tisti, ki trdi, da se v tem trenutku uvaja enopartijski sistem, je ali nor, ali pa pokvarjen tako, da bolj ne more biti. Kakšen enopartijski sistem? Imamo veljavno ustavo, imamo večstrankarski sistem, volitve bodo. Če ne predčasne, kar verjetno ne bodo, bodo pa najkasneje čez eno leto. Vse kaj pa eno leto. Ampak bodo volitve. Ker bote vi za svojim programom, v katerem se zauzemate za nacionalizacijo, za ukinitev večstrankarskega sistema, lahko kandidirali.
da vas ni sram. Gremo naprej. Ampak tu se moramo zavedati, da ta nelagodje, strah, nezaupanje med ljudmi, jeza, če tako rečem, izrazito narašča. Poglejte, v zadnjem letu epidemije. Vlada ni uspela obvladati epidemije. A res? Vlada ni uspela obvladati epidemije. Jutro bomo v zeleni fazi. Konec večine ukrepov, dovoljeno, vse se ukinjajo omejitve. Maske bomo mogli v zaprtih prostorih, pa testiranje, cepljenje, prebolevnost. Tanja Fajon pa danes govori, da vlada ni uspela obvladati epidemije. Kje pa smo? Konec epidemije. Gremo v to smer. Drugo. Nelagodje, strah, nezadovoljstvo. Pa kje vi živite, Tanja Fajon? Kakšno nelagodje, kakšno nezadovoljstvo, kakšen strah? A ste šli kdaj med ljudi, ki niso vam zlezli nekam od odzadi? Ljudje živijo normalno. V Sloveniji se normalno živi. Imamo eno najvišjih napovedi gospodarske rasti. Imamo eno najnižjih brezposelnosti v Evropi. Čega se vi bojite? Vi se lahko bojite samo ene stvari. Da boste nehali dobivati plačo evroposlanke, 15 evrov na mesec, ker itak drugega ne znate delati, kaj neumnosti govoriti. In to si lahko prvošte, če ste poslanka v Evropskem parlamentu. Za 15 evrov toliko neumnosti natveziti v tako kratki vdaji, ne vem, če kdo lahko še tako dobro plača. Kakšen strah, no. Pišite mi na kdo vam laze afna.nova24tv.si. Pišite mi na afna.nemaram.butlov. Pa ne pripovejte, če se vas je strah. Mene je strah, da taki le pridejo na oblast. Tanja Fajon, Marja Šarec, Luka Mesec pa Lenka Bratušek. Štirje jezdeci apokalipse. Groza, tega me je pa res strah. Pa vi bi, pa to sem že enkrat uporabil, pa še enkrat. Ma vi bi narisane ovce zgubili. Jaz vam narisanih ovc ne bi dal past. Naslednji. Da ne govorim, kako malo denarja ta vlada iz denarja, ki bo prišel iz Evrope, namenja za vzdržitev javnega zdravstvenega sistema. Mi kot opozicija smo predlagali 6-krat več denarja, da bi porabili iz nacionalnega načrta za okrevanje odpornost za javno zdravstvo, zato da ljudje pridejo do osnovnih zdravstvenih storitev. Tanja Fajon, vi ste bili na oblasti od 43. ali pa najmanj od 45. leta do 91. Vi pa vaši predhodniki, govorimo o Zvezi komunistov, vse to je vse eno in isto. Potem pa v 30. letih 3/4 časa. Pred letom pa pol ste bili na oblasti, zakaj takrat niste namenili 6-krat več denarja? Vi ste ga namenili 10-krat manj kot ta vlada. Mi v opoziciji smo predlagali 6-krat. Zakaj niste predlagali 100-krat več? Bili ste na oblasti, pa niste nič naredili. Zdaj ste pa pametni. Lahko je biti pameten. 6-krat več smo predlagali. Nič niste naredili. 74 milijonov za raziskave. Kar neki. Nobenega doma niste zgradili za starejše in tako naprej. Joj, da ne nadaljujem. Gremo hitro naprej. Pirković, samo še majhna intervencija. Izvolite. Seveda so se upirali nedemokratičnemu sistemu, ampak zgodovina se včasih ponavlja kot farsa in ironično je, da je tisti, za katerega smo protestirali, oziroma so protestirali na Roški, danes izvaja svojo politiko z enakimi metodami. No, zdaj prvič, evo, Marjan Šarec je priznal, da ni bil na Roški, ne? Ni protestiral, itak da ne, ker je bil že takrat verjetno za totalitarni režim, ne? Ampak to vlado, tega predsednika vlade, ki ga imamo zdaj, primerjati z komunističnim sistemom, z diktaturo, je pa pokvarjeno. To je pokvarjeno. Lahko bi zdaj pokazal izjavo, ko so vam rekli, da ste neumen kot moški spolni organ. Lahko bi pokazal puljine ciprese,
lahko bi marsikaj naredil, pa ne bom, ker ni vredno, ker ste sramota. Lahko bi vas pa vprašal, kje pa je šola? Marjan, kje je šola? Ne? Marjan Šarec je David Copperfield slovenski. Nevidno šolo je zgradil. Dajmo še malo Bratuškovo, no? Pred koncem. Ja, absolutno. Tudi zdaj ljudje bodo in že protestirajo proti nedemokratični vladi. Ker to, kar se danes dogaja v Sloveniji, je daleč od demokracije. Et tu, Alenka. Pa kaj vam je, kje vi živite? Nedemokratična vlada. Čakajte. Ta vlada je bila izvoljena v državnem zboru, kjer sedijo demokratično izvoljeni poslanci. Dobila je več kot 45 glasov, ki so potrebni za to, da ta vlada da dobi mandat. O čem vi govorite, Alenka? Floskole, floskole, kar nekaj nabijati, nedemokratično, fašizem in tako naprej. V resnici gre pa za eno preprosto stvar. Vi niste na oblasti, ne morete več krast, ne morete pride do denarja brez dela, ne? In to je edini problem. Ne gre za to, da bi ta vlada nedemokratično delovala, ker je itak bedarija sama po sebi. Želimo, zahtevamo oblast, Edi Kardeljo rekel, da nam pripada in mi lahko delamo, kar hočemo, mi lahko kadrujemo, mi lahko krademo, mi lahko peremo denar za terorizem, mi lahko delamo, kar hočemo, če pa pride kdo drug, bomo pa štrajkali, bomo delali pizdarije, bomo razbijali, bomo rušili vse, kar bojo naredili. To je to za danes, drage državljanke, drage državljani, spoštovani davkoplačevalci. Jutri z Aleksandrom Rantom v živo komentirava ustavno obtožbo, ki je tudi ena velika bedarija. Hvala lepa in lahko noč.